Nahajamo se pred hotelom Uls. In sicer mraz nas je zajel. Gremo posneti Peter Polis. Peter, en pozdrav za naše gledalce, ne? Ja, zdrav, gledalci. Tegno me bo zdaj nekaj, že vidim. Le, Peter, jaz vedno vprašam, vsakega poznaš kako je? Poznam. Poznam kako je? Sem nekaj Julija sedi do notor, to nisem navajen zadnjo časa. Jaz imam na vrhu kompleta karta, Asset. Poznaš, ne? Jaz znam Asset Cedar. Da? Katere karta je spod? Moje ima srce. A srce, a hočeš iti staviti, da je tukaj a srce? Ajde, hočem iti. Kul bi stavil? Ajde, uro. Uro? Ajde, stavi uro. Ajde, uro. Da je tukaj a srce. Ja. Ok? Je res ne. To je to. Zdaj, nazaj dolgo uro. Nazaj dolgo uro, bravo. Sam vse da me kar skrbel, veš, ko mi je čeče ura. Lej, naslednja karta je Askara. Dobro. Jaz ti dam Askara, pa ti vzamem a srce. A bi bil presenečen, da bi bil tukaj Asar za potu Askar, bi bil presenečen. Da bi bil tukaj Asar za potu Askar. Ne, ne bi bil. Kaj pa, če bi bil tukaj Asar za potu Askar? Tudi ne bi bil. Ne bi bil. Kar ko vse narediš, ne moraš presenečen, ker se mi zdi, da se je trik že začel. Veš kaj, najbolj zanimivo je to, če ti, na primer, igraš kot naš čarovnik. Ne, ne smeš igrati. Vse za to, ne. Ker, na primer, čarovnik, na primer, dela nekako tako. Plus mi vrneš ta dva asa. Pljačka! A veš kaj je najbolj zanimivo? Najbolj zanimivo je to, da sploh ni kompletno kaj. Niti enega, niti drugega asa. Ja. Ovo se špati se. Veš kaj je, najbolj zanimljivo, jaz smo tukaj tako še eni kompletka. In noter v tem kompletu kart. Sta dve karti. Se mi ti ne upam pogledati, ne veš. Bravo. To je Peter Polis, to je Peter Polis, to je Peter Polis. Magic, Aleksandar, kam je naredil, čuj? Ne bom vzelo, šrami za potek.